Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni. O romanu Povračilo nemškega pisatelja Gerta Lediga se bomo pogovarjali z zgodovinarjem in z literarnim zgodovinarjem, profesorjem Igorjem Grdino, tudi avtorjem spremne besede k romanu, ki je že v teh dneh izšel pri založbi Beletrina, seveda je dosegljiv tudi v spletni izdaji. Lepo pozdravljeni, gospod Grdina. Torej, roman opisuje 70 minut, 69 minut nočnega bombnega napada ameriških letalskih sil na neimenovano nemško mesto ob koncu druge svetovne vojne, napada, v katerem je ubitih veliko civilistov, tudi veliko vojakov. Opisuje torej dogodke, ki so tudi po 70 letih še vedno v središču zanimanja ne samo zgodovinarjev, ampak seveda tudi javnosti. Profesor Grdina, hvala, ker ste z nami. Posvetiva se torej najprej romanu samemu. Morda že naslovu romana Povračilo, torej v nemščini Vergeltung, payback, v angleščini beseda se pojavi že na prvi strani, v prvem odstavku, ko romanopisec opisuje, kako je tiste mrtve otroke, torej, ki so bili tam zloženi v vrsti. Namenoma sem grafično opisujem, da bodo gledalci približno razumeli, zakaj gre, kako jih potem vrže zračni pritisk ob zid. In kaj pravi Ledig? Tako je videti povračilo. To povračilo se potem pojavi neštetokrat, dobesedno v prenesenem pomenu. Kakšno povračilo? Komu povračilo? Zakaj povračilo? Torej, tako večplastno je to povračilo. Kako vi o tem razmišljate? Da je to na neki način seveda nemški roman, kjer je Thomas Mann kot predstavnik večne Nemčije, ki se je bojevala s svojo hitlerjansko soimenjakinjo, razumel te strašne bombne napade tudi kot povračilo. Predvsem mislim, da je naslov, ki se pojavi, torej pojem povračilo direktno se pojavi na prvi strani in čisto na koncu. Druge pa so variacije, zdaj, kako pa vse to razumeti, kako to sprejeti, so to grozo, ker ta vojna vendarle je groza za vse, je na obeh straneh, torej tudi tisti, ki bombardirajo, so seveda na neki način žrtve, se to je v romanu pokazano, torej pa vendarle to ni čisto direktno povedano, ampak to je eden izmed velikih narativov, ki pomaga razumeti drugo svetovno vojno, ki je seveda za Nemčijo velikanski problem. Torej, Nemčija je vojno začela, Nemčija je začela ta način bojevanja, torej, če se spomnimo samo v likovni umetnosti Guernike, Picassove, in potem Varšave, potem Rotterdama, potem Coventry, Beograd in tako dalje in tako naprej. In potem je recimo Thomas Mann, ko je bil njegov Lübeck bombardiran, govoril: ne morem govoriti drugače kot o tem, da mislim zdaj na Coventry. In da seveda, in potem je rekel še, da ali je hitlerjanska Nemčija mislila, da bo to ostalo, torej, da ne bo vrnjeno. Torej, to je verjetno tista osnova in tudi provokacija in tudi seveda razlog, zakaj je roman v Nemčiji potonil. Potonil, torej, čisto praktično do avtorjeve smrti. Je bil to ne tekst in šele potem odkopan, kajti vendarle, to je ena generacija, ki je seveda rasla s tem problemom. Kako razumeti to totalno uničevanje in zdaj seveda ljudje, ki so to doživeli kot otroci, niso mogli racionalizirati, logicizirati, pa tudi če logiciziramo, je to še vedno strašna stvar. In velikokrat so se potem tudi na drugi strani spraševali, tudi tisti, ki so bombardirali, ali niso preveč, ali ni bil recimo Dresden
uničen še zaradi česa drugega, ne samo zaradi tega, ker je bil logistični center, ker je bil industrijski center, zlasti za optično industrijo, ki je za vojsko pomembna. Ne? Torej, in to je v trenutku bil bombardiran, ko je Nemčija še delala rakete V2. Ne? Torej, to je bila vojna še v polnem zamahu, čeprav seveda zdaj izgleda, da je tam februar 45 že vse odločeno. Ja, na neki način je pa vojna torej še vedno vojna popolnoma. Ne? Sej vemo, da marsikje traja še kar kakšen dan, še kakšen teden, dlje, torej tu na Slovenskem je tako še dlje, da tam na Nizozemskem. Ne? Skratka, ja, vojna je strašna stvar, ne? In zdaj mislim, da je avtor z recimo takšnim logicizacijskim naslovom razjezil svoje bralstvo, znerviral ga, da so knjigo seveda tudi odložili. Druga stvar, ne? Torej, nemška literatura po drugi svetovni vojni pozna cel kup tekstov ruševin. Ne? In seveda zdaj vendarle je v tistih tekstih pa pokazano, kako življenje vendarle zmaguje. Ne, torej, recimo temu eksistencialni naboj, ne, kako je življenje vendarle močnejše od vseh teh ruševin. Ne. Pri Ledigu pa tega ni. Ne. Torej, na neki način seveda ta tekst štrli iz vrste. Ne. Kamorkoli ga hočemo razporediti, ni čisto tam. Ni zgodovinski tekst, ni dokumentaristični tekst, to da bomo rekli, da je literatura. To pravzaprav tudi tisti njegovi največji zagovorniki, kot Sebald, praktično o slogu nimamo kaj reči, ne? Ker to je poročilo. Ne? Zdaj, poetika poročila oziroma mogoče poetika faktov, ja, na neki način, ja, ampak ko bi pa šli iskat res konkretno mesto, konkretno ime, pa tega ne bi seveda našli. Ne? No, ampak mu ne odrekate literarne vrednosti, ne? Način, kako je to napisano. Glejte, ne? kdo sem pa jaz, da bi to odrekal. Ne? Torej, literarni zgodovinar mora biti zadržan, kajti vendarle je literarna zgodovina takšne vrste stroka, da pač je nekoliko tudi odvisna od okusa. In lahko pač prečrtamo in kolikokrat so prečrtali zelo pomembna, zelo dobra dela, ki so zaznamovala pozneje epoho, ko so jih odkrili. Recimo Stendhal je tipičen takšen primer. Ena generacija je šla popolnoma mimo njega in odkrije ga naslednja generacija. Torej, in takih avtorjev je še, ne, tako da vendarle, kaj je literarna zgodovina, po mojem je prostor nekega neskončnega dialoga. Zdaj bo rekel kdo, naloga znanosti je, da razjasnjuje. Ja, res je, da razjasnjuje, to, da razjasnjuje znanost vendarle v humanistiki tako, da zastavlja vprašanja in da ne poenostavlja. Kajti to je velika reč vendarle v znanosti, da življenja ne poenostavlja, ampak ga vendarle razume na nek logičen način. Zdaj, umetnost je pa še vse kaj drugega kot logika in tukaj so veliki spregledi lahko, zato bi rekel, da je dobro biti zadržan tudi kot zgodovinar, kajti kaj se pravzaprav zgodi, se pokaže v generaciji ali dveh. Ne? Torej, Mark Bloch govori o 80-ih letih. Ne? Torej, to ni samo varnost pri delu, ne? Torej, da te priča ne pokliče po telefonu, ampak vse posledice nekega dogajanja se pokažejo šele po tolikem času, ne?
kakšne so recimo psihološke posledice tega bombardiranja. Še danes niso razčistili. Gotovo, da Ampak, ne. če dovolite, profesor Grdina, glede na tisto odbojnost, s katero je takrat literarna kritika reagirala na ta roman. Ni popolnoma bila odbojna. Ampak poglejte, Frankfurter Allgemeine Gotovo, Zeitung je vedno imel dobre literarne kritike, osupli nad namenoma morbidnimi prizori groze. Die Zeit, povračilo preseglo domet verjetnega, razumnega, Rajnišev Merkur in tako naprej. Ampak potem pa je povedal, ne vem kateri časopis že, ljudje so hoteli, da jih s tematiko pustijo pri miru. V tem pa smo si verjetno, ne vem, javnost kot zgodovina, kot literarni zgodovinarji enotni v tem nekem psihološkem momentu, ki je močnejši kot karkoli drugega. Je bil torej Gert Ledig prezgoden s tem romanom? Ni še bil čas za to, da bi ga... Ne, gotovo ni bil prezgoden zaradi tega, ker je pa vendarle lahko napisal kot človek tiste generacije to iz prve roke. Ampak če ni imel odziva, če ga nihče ni potem pograbil in jemal zelo resno do praktično začetka 90-ih let. Odziv je okoliščina. Torej, gledajte, kolikokrat so pesniki govorili o tem, kako je važno izreči. Če bo kdo zdaj razumel, torej literatura ni v tem vulgarnem smislu, potrošniškem smislu ponudba, ampak v nekem višjem smislu, da opozori na nekaj, česar nočemo ali se bojimo videti, ali nekaj, kar razumemo na zdaj tako rekoč standardiziran način. Poglejte, zakaj je recimo danes morda Stendhal interesanten, ker je to predfreudovski koncept ljubezni. Danes je vsepovsod se govori o libido in tako naprej, kot da to ni samo ena teorija. Ampak tukaj pa imamo neke važne tekste, ki govorijo o ljubezni drugače. Bistveno drugače. In zdaj avtor, vendarle bistveni avtorji izstopajo. In Ledig je takšen avtor. To ne pomeni, da je vsaka provokacija umetnost, je pa vsako veliko umetniško delo provokacija. Obratno, tu ni, se ne da kar predstavljati, zdaj bomo pa napravili škandal, pa bo to umetnost, ker je škandal. Ne, škandal je v resnici pač nekaj, kar spreminja ali mišljenje, ali nekaj, kar recimo problematizira. Skratka, noben velik tekst se ne bere za lahko noč. No, absolutno. Hvaležna sem vam za to vašo spremno besedo. Zakaj? Torej, preberemo roman, potem se lotimo vaše spremne besede in vsem temu dogajanju definitivno, mislim, date odličen kontekst tega, kar je bilo. Recimo, da mi starejši se te stvari nekoliko bolj poznamo, za nami prihajajo generacije, ki teh stvari ne vedo, pa tudi za nas, ki živimo v času, ko obstaja toliko resnic, s katerimi se vsak dan soočamo o eni istih dogodkih, se mi zdi, ste vi to res tako skrbno in tudi zanimivo popisali v spremni besedi. Ampak morda za naše gledalce kot provokacija, preden se lotijo knjige, samo tole. Torej, Dresden v začetku leta 1945 in nekdo mora sprejeti odločitev o tem, da bodo opustošili mesto. To je bila takrat velika odločitev. Vi opisujete, kako je pripeljalo do tega. To ni bilo kar tako. Morda dajte nam drobec tega tistim, ki zdaj razmišljajo, ali so te angleški piloti in njihovi naročniki res samo pretiravali in se maščevali. Seveda in ameriško-angleški ali... Ja, gledajte, to je cel kup teorij o tem, da je mesto bombardirano bilo zato, ker bo prešlo v rusko cono, ker je takrat bilo že to določeno. Na drugi strani so v tem mestu še Judje, Klemperer, Viktor Klemperer, ki ga je ravno to bombardiranje morda rešilo. In tiste Jude iz tiste še zadnji, ker to so bili vendarle na neki način po nacistični, tej spervertirani terminologiji nekako privilegirani, da so lahko ostali še v nemških mestih, ker so bili se izkazali v prvi svetovni vojni ali bili, ne vem, nekako zaslužni ali ne vem kaj še vse,
ampak te ljudi je pa to bombardiranje rešilo. Ne? Torej, na drugi strani uničenje Frauenkirche, ne? Torej, ki je vendarle nek simbol kulture. Ne? Torej, Dresden je antipod Potsdamu. Ne? In če je nemška zgodovina se vendarle odvijala bolj v tej potsdamski liniji, torej korakanje, vojska, red, ordnung und disciplin, je Dresden vse kaj drugega. Ne? To je vendarle mesto Augusta Močnega, to je nekaj popolnoma drugega, ne? Torej, če hočete tudi frivolnega na neki način. Ne? Torej, te baročne cerkve, recimo tudi v Hamburgu, se izgledajo skoraj da kot koncertne dvorane. Ne? Ampak, Hamburga se pa ne omenja tako zelo, pa je bil tudi močno zbombardiran ob koncu vojne. Kako? Hamburga pa ne omenjamo tako zelo, predvsem Ja, Dresden, ne, tisti je bil že prej. Je bil pravzaprav, to so mesta, ki so bila bombardirana na tako, torej Britev je šla čez nje kot Hirošima. Torej, Primerljivo, ne? Primerljivo, torej tudi človeške izgube, ne, torej Tokio je bil huje prizadet, torej več žrtev, ne, torej z fosfornimi bombami, ne, torej kar si zmisliti morate pravzaprav, ne. Ampak vendarle, ne, na drugi strani pomislite na London leta 40, ko je civilizacija na nitki, ko Winston Churchill gre v te vzhodne predele Londona, mu tam rečejo ljudje, mi lahko to zdržimo, kdaj bomo udarili nazaj. Ne? Ja. Torej, vojna je vendarle ena tako skrajna situacija, ali zmagaš ti, ali zmaga nasprotna stran. Ne? In torej, sej, veste, je bilo... No, ampak veste, vi ste zelo zanimivo tam napisali, ne, po ljudeh, ki so uravnavali ure, ne bom čisto direktno citirala, v Moskvi, Berlinu in Londonu. Eden od teh ljudi, torej samo Churchill, je bil demokrat, ne, ampak tudi demokrat. No, Franklin Roosevelt je tudi No, bil dobro, demokrat. imate prav, seveda, no, ampak takrat je šlo, mislim, da ste ravno predtem pisali, kako je hodil po Londonu in tako naprej, ne. Ampak tudi on se je odločil za tako hudo, izredno uporabo sile. Ja, vojna je vprašanje zmage. Winston Churchill je čisto na začetku, ko je postal premier, vprašajte, kaj je naš cilj. Zmaga z vsemi sredstvi, ki nam jih Bog da. Ker brez zmage Nismo nič. Brez zmage ne preživi krščanska civilizacija. Pa Winston Churchill ni bil veren. Torej, ampak vendarle, torej nek sistem vrednot, neka možnost za vse ostalo pravzaprav. Ne? In zdaj, seveda, leta 1945 je slika precej drugačna, ne? Ampak vendarle ne smemo pozabiti na V2, ne? Torej, to je orožje, proti kateremu ni obrambe, ne? Torej, te rakete, ne? To so prave rakete, ne tako kot V1, ki je pravzaprav brezpilotno letalo in je obramba, ne? Torej, tukaj ni, ne? In 2 dni po bombardiranju Dresdna Nemčija neha izdelovati V2. Ne? Torej, našla bi lahko pro et kontra neskončno. Ne? Ja, nekdo se je moral odločiti, tako kot se je Harry Truman moral odločiti, ali bo vrgel bombo, ali Amerika, ali jo ne bo vrgla bombo. In bombe, torej atomske bombe. In, ta nacistični stroj se ni hotel ustaviti. Ne, gotovo ne, seveda ne. In tudi Japonska je imela potem, ne, še po atomskem bombardiranju, strahotne težave, da je torej samo cesarjeva avtoriteta obvladala to militaristično kliko, da je potem vojna bila končana. Ampak vendarle, ne, torej to so takšni moralni problemi, ki seveda se navaden človek
k sreči z njimi Nam ni treba, nesreča, ne? In torej recimo poglejte, ne? Imamo pa svoje male izbire, kot Letik To lepo pa je, piše v to pa romanu. je, to pa je Tisoče malih jasno. izbir v tistih 60 minutah. Ampak dovolite še eno vprašanje. Torej, javnost v klasičnem današnjem pomenu takrat seveda ni obstajala. Ne? Torej, razsuta Evropa, telekomunikacij ni, mediji so tako ali drugače propagandni. Ali sploh vemo o tem, kaj so tedanji Evropejci vedeli o teh uničujočih, opustošenih Dresdna in drugih mest? Vemo, manj je govoril že takrat, ampak koliko ljudi je to pravzaprav sploh doseglo? Torej, glede Thomasa Manna so Angleži dvomili, da sploh kaj pomaga, ker je seveda tako zelo bil opredeljen za zavezniško stran, ne, torej vendarle se bojeval, ne, kar je za njega presenetljivo, ker je bil tako rekoč salonski človek, ne, torej na večerjah, sprejemih in tako dalje, ne, torej ja. Zdaj, po drugi strani predstavljajte si nekoga, ki je preživel uničenje Varšave, geta varšavskega, uničevanje Beograda, ne samo uničevanje torej 6. aprila, 7. in potem bombardiranje. Beograd je bil bombardiran potem tudi še leta 1944, ne, torej kot vojaško-strateški cilj, ne. In zdaj reakcija teh ljudi, na drugi strani seveda reakcija teh civilistov, ki so popolnoma nemočni, ki so mogoče leta 1933 glasovali za Hitlerja. Seveda niso mogli vedeti, ne, nekateri pa so vendarle vedeli, zakaj pa Thomas Mann recimo nekaj pa le je slutil, je ozavestil. Samo on je bil Nobelovec, ne, on je imel neko eksistenco v svetu, marsikdo je pa ni imel, ne, poglejmo, kako je recimo Walter Benjamin končal, ne, torej, ali še nekje na meji, na meji, tako rekoč rešen, in če ne bi se pokončal, bi šel naprej, ker noben iz tistega, recimo, recimo tako, transporta ni bil vrnjen potem, ne, ampak seveda, to so takšne odločitve, takšni momenti, spleti okoliščin, dogodkovni vozli, da danes težko, ne? Ja, ampak to tudi pisateljem pokajo kosti ob takšnih temah, ne, torej recimo ob koncentracijskih taboriščih, se govori o taboriščni literaturi, ne, torej, ampak da bi pa rekel, ne, da je nekje to popolnoma opisano, izčrpano, da se ne da nič več. Ne, tega pa ni, ne, in torej tukaj pa ima seveda literatura en velikanski, recimo, in tudi večni prostor, ne, ker pač je neizčrpno. Ne, in Letik danes zveni pravzaprav zelo sveže, lahko bi bil danes ta roman napisan. Ampak glejte, zdaj rekli smo, ne... Ne bi mogel biti zaradi tega, ne, ker je predaleč, ker ni strahu, kot je sam dejal v nekem intervjuju, zakaj ne piše o vojni za Hrvaško, je predaleč, ne čutim. Ne, ni več tistega neposrednega, ne, in če pomislimo zdaj na to, da je Letik bil prostovoljec v Hitlerjevo Wehrmacht, ne, torej on je moral doživeti neko popolno presvetljenje, da tako rečem, ne, torej na bil je kaznovan, ali tudi kako zaradi nekega govorjenja, ne, ja, ne, ampak to je opiral se je, bil je, ne? Ja, seveda je in samo ne, vojna pa vendarle, ko si na eni strani, si vendarle odvisen od svojega tovariša, tam soseda, ki lahko razmišlja popolnoma drugače, ampak oni streljajo nate, ne. Torej, to so vendarle je vprašanje eksistence, ki ni identično nobenemu drugemu pravzaprav vprašanju. Ki ne dopušča veliko manevrskega prostora. Profesor Grdina, ko sem tole brala, dostikrat je človek presunjen od teh res realističnih, res brutalnih odpisov. Verističnih, ki niso odvratni, tudi malo ne, so pa res surovi in kruti. Torej, to nam je položil zdaj v roke, tole je vojna.
Ampak kaj pa naš današnji odnos do teh reči? Dobro, vzeli bomo knjigo in bomo brali. Sicer se vam ne zdi, da se pa sicer v življenju, recimo tudi v medijih, v javnosti, pa zelo veliko krat zavijamo v neko vato, v neko cono obdobja, zelo malo pustimo, da pride v naše dnevne sobe, zelo hitro so te naše stvari ocenjene kot preveč brutalne, joj, tam ste pa pokazali, kako nekaj, ampak vojna, ne, je to, ali s tem ne omogočamo, ne vem, tudi novinarji, mediji, bralcem, gledalcem, da ne vidijo tega, kar se v resnici dogaja. Ne? Torej, to je problem ne sovražnega, ampak brutalnega govora, ne, ki vendarle tudi ni tako zelo nedolžen, ne, ker ko se brutalizirajo besede, se vendarle neke možnosti odprejo v glavah ljudi, ki recimo prvič slišijo za kaj takega. Tu je pa tudi en večen, recimo tudi znanstveni problem, ne, kaj znanost naj naredi, torej kaj sme misliti, to je jasno, da vse, ne, ker neznanje ni za znanost opcija, ne. Ampak recimo, ne, potem, ko so izdelovali atomsko bombo, ne, ti znan spor med Oppenheimerjem in Edwardom Tellerjem, ne. Torej, razlika je samo bila v tem, ne, da dokot gre teorija cum praxi, ne, torej, Teller poskusa ne šteje za prakso, Oppenheimerju je to že praksa, ne? Torej, ko je bomba izdelana, je že tako rekoč tudi vržena, ne? Torej, Teller govori o tem v svojih spominih zelo decidirano, da to pa že ni tako, ne? In seveda, ne, zdaj recimo, kakšna je recimo krivda profesorja Lindemana, ne, torej Churchillovega svetovalca, ne, ki je zagovarjal, torej dehoused, ne, je tisti izraz, ne, torej, jaz sem to prevedel kot razhišenje, ne, ja, delavstva, ne, torej, da to, kot ne, pomembna metoda v boju proti, ne, ker in nazadnje je imel prav. Ja, samo gledaj, nobena vojna do sedaj, mogoče NATO-va intervencija proti Jugoslaviji je prva vojna, ki je dosegla, vsaj navidezno dosegla cilj samo z aviacijo. Ne, torej, vemo, kaj so vse Američani napravili v Vietnamu, ne, torej, te količine bomb, ki so zmetane na Nemčijo, na Japonsko, proti tistem, kar je Vietnam doživel, so majhne, ne, torej, to je grozljivo, ne, in vendar, ne, Vietnam ni pokleknil, ni počepnil, tudi Kambodža, mislim, tisti je še hujši zločin Nixonove administracije, ne, pravzaprav je bilo že vse zmenjeno za mir in potem mir je bil samo drugi predsednik, ga je sklenil, ker ga Johnson ni smel, ne. Bagdada ne bi dali tu zraven. Seveda, ne, ampak še marsikaj drugega, ne, poglejte, ne, na drugi strani letalstvo, ne, rešuje v tem berlinskem zračnem zidu, ne, ali pa življenja. Milijone, Koreja, recimo, ne, torej, in vidimo, ne, da ti načini bojevanja, ne glede na to, katera stran, torej demokratična ali ona, vojna je vojna, ne, ker potem je to samo žal, samo računanje in seveda tudi računanje, kako to na moralo vpliva, torej kako živi ljudje potem reagirajo ali ne reagirajo, ne, ki pa lahko utopijo, ne, ker to je v vojnah zelo pogost pojav, ne, torej, da ljudje utopijo ali pri radikalni politiki velikokrat ljudje utopijo. Ne, torej, tudi takih primerov je veliko. Ja, ne? Ja. Profesor Grdina, povračilo ali maščevanje? Torej, maščevanje bi bilo zelo enostaven koncept. Ne? Torej, povračilo, torej, Letik je gotovo tu izbral izraz, ki vendarle vzbuja recimo tako nelagodje, ki daje misliti, ne, medtem ko maščevanje bi gotovo
vzbudilo odpor. Zdaj, če pomislimo na to, kako je v Svetem pismu, ne, torej žrtvovanje, maščevanje, ne, torej, to je že v Stari zavezi, ne, in potem še potem v Novi, ne, ampak ne, seveda, ne, koliko je tudi ljudskih pregovorov o tem, kako se vse plača, kako se vse poravna, kako torej greh, ne, torej ta pojem, ne, vse to niso samo krščanske stvari, ne, torej to so, na neki način so to temelji civilizacije, ne, ker gre za, etike, za odnos enega človeka ali ene skupine ljudi do druge skupine ljudi. Ne, in zdaj seveda tudi vprašanje, dokot lahko seže obramba, ne, torej na načelni ravni je, kar zadeva drugo svetovno vojno, jasno, ne, torej, ne, Nemčija je takšna in takšna, ampak v tej Nemčiji, ne, je bila tista skupina ultrakonservativnih oficirjev, ki edina, poleg nekih takih osamljenih posameznikov, napravi nekaj proti Hitlerju, ne, podstavi bombo, ne, torej, tako večplastno in nečrno-belo, ne. A veste, kaj je zanimivo, pa bova počasi zdaj sklenila, ne, ampak pri vseh teh povračilih, ki jih je bilo v tem romanu, izrednem romanu res nešteto, se spomnite tistega ruskega vojnega ujetnika, ki se res v popolnem obupu, tudi to je bilo njegovo dejanje, povračila se polula na tisti spomenik in veter piha in seveda se mu zgodi to, kot se zgodi vsem v taki situaciji, ne. In to je bilo v bistvu Ledigovo sporočilo, oziroma recimo eno od Ledigovih sporočil. Povračilo za povračilom, za povračilom, za povračilom. Ja. In nobeden na koncu ni čist. Vsakdo je ponemarjen od samega sebe, pravzaprav od svojih misli. Čeprav seveda ne, nekje ta verižica vzrokov in posledic vendarle ima svoj začetek, nima konca morda, ne, torej, to je pa nek paradoks, ne, poltrak je vendarle polovica premice, ampak oba sta neskončna, ne, torej, ker če je nekaj samo na eno stran neomejeno, je že neskončno, ne, in to so večna pravzaprav vprašanja in to je navsezadnje ta Ledigov tekst tudi priklicalo nazaj v življenje, ne, torej, gotovo, recimo, kakšna stilska briljanca ali kaj podobnega, gotovo ne. Ne, torej, kot bi rekli v 19. stoletju, krasoslovcu ne bo tukaj. Kot sva rekla, prej živce in želodec moraš imeti. Da, gotovo, ne. Ja, ampak še nekaj je, ne, torej, človek moraš biti. Ja. A lahko morda z Gertom Ledigom skleneva, da poslednje sodbe pa vendarle še ni, tudi za dogodke, ki so opisani v tem romanu? To so zelo, zelo seveda težke besede in poslednja sodba je vedno zadeva prihodnosti, ne? Torej, mi pa jo vedno postavljamo v danes, ampak vedno je na neki način nekaj, kar je v prihodnem, v obzorju. Ampak kdaj je tista prihodnost za... Prihodnost, ne postavljati zdaj tega v sedanjost, ne, torej, ampak saj to je lastnost vseh velikih tekstov, ki niso nikoli do konca prebrani, ne, torej, pomembnejši kot je tekst, vendarle ga misliš, da ga poznaš do obisti, ne, ampak vendarle preseneti, neke nove dimenzije se razprejo, ne, z novimi izkušnjami, ampak saj beremo pravzaprav zato, da razširimo svojo izkušnjo, človeško izkušnjo, ker samo zaradi tega, da mine čas, to je beden razlog za branje, ne, čista informacijskost, tudi to ne, ne, torej nekaj vendarle, kar človek
izve, pa mu lahko da sama literatura. Ne? Torej, filozofija mu lahko da eno besedo, načelo, povzetek, sam s tem pa tudi poenostavlja, ne? Torej, odbije kakšne mejne situacije. Ne? Literatura, velika literatura tega ne naredi in zaradi tega je literatura tudi tako bistvena. Ne zato, ker je morda lepo napisana ali ne vem, vzorno, zato ker se učijo v šoli otroci o tem. Ne, to niso bistvene stvari. Bistvene stvari so to, kar je povedano, kot je Anton Aškerc rekel, noben ne piše iz ljubezni do jezika, ampak da nekaj pove. No, tako. Meni je ta knjiga ogromno povedala in hvala za vašo spremno besedo, ki mi je tudi veliko povedala. Hvala lepa in srečno seveda. Srečno knjigi. Tako. Beletrina v živo.